besedi poslovanje pomislim na delo, ki ga upravljamo v podjetju. Zame je poslovanje neka organizacijska kultura, kjer skupina ljudi brez večjih težav opravlja, dosega dnevne cilje in skrbi za neko nemoteno delovanje podjetja. Zase bi rekel, da sem delaven in zagnan posameznik, ki se rad uči novih stvari. Rad imam svoje delo in imam dober instinkt za to, kako ga upravljam. In pa rekel bi, da sem odprt in pošten oseba. Zase lahko rečem, da sem še vedno na začetku svoje karierne poti. Kar pa sem se v tem času naučil, je, da je potrebno biti potrpežljiv in ustrajen, ker ljudje pogosto precenimo, kaj lahko naredimo v enem letu in podcenjujemo tisto, kar lahko naredimo v desetih. Kot osebo, ki me dnevno postavlja pred neke izzive, s katerimi sebi, meni in podjetju omogoča neko rast. Kot nekoga, ki je strokoven pri upravljanju svojega dela in za njim brezpogojno stoji. Kot osebo, ki je vzor drugim, je pripravljen priskočiti na pomoč in je v končni fazi tudi zabaven za to, da čas v njegovi družbi hitreje mine. V podjetju delam že od malih nog, tako da lahko rečem, da sem pridobil znanja in izkušnje iz industrije, še preden sem bil dovolj star za to. Smo pa kombinacija mednarodnega in družinskega podjetja, kar pomeni, da se učimo poslovnih praks večje organizacije. Na drugi strani pa ohranjamo neko naravo dela, kjer skrbimo za hitro in učinkovito sprejemanje dnevnih odločitev. Ja, na splošno bi vodjo opisal kot nekoga, ki mu ljudje sledijo. Vodjo v času sprememb pa kot nekoga, ki sprejema težke odločitve, ampak je kljub temu pripravljen to svojo pozitivno miselnost prenašati na sodelavce. Naš glavni izziv v času pandemije je bilo ugoditi sunkovitemu povečanju povpraševanja strani naših kupcev, kar je v bistvu rezultiralo v optimizacijo poslovnih procesov. Danes pa je največji izziv, kako ohraniti tendenco rasti podjetja, kar pa je v trenutni situaciji najtežja naloga ob zaostrovanju trenutnih razmer v gospodarstvu. Naše podjetje vidim kot multinacionalno, distribucijsko in storitveno podjetje, ki bo še naprej povezovalo znanja in inovacije svetovnih proizvajalcev in jih delilo našim kupcem. Svojo vlogo v tej viziji pa vidim kot nekoga, ki bo spremljal in pomagal k doseganju tega cilja. Zato, ker smo podjetje, ki združuje znanje in izkušnje starejše generacije, hkrati pa ustvarja neko svobodo za ustvarjanje mladih. Zato, ker ponujemo prvi stik z najsodobnejšo informacijsko tehnologijo in zabavno elektroniko. In pa zaradi tega, ker se pojavljamo v vlogi večnih raziskovalcev, kjer nam ne manjka dnevnih izzivov.